Vrulji sem navrtil okoli 10 smeri, večino testnih preplezov, razen en projekt, ki sem mu dal ime Dugi Rat. Leto sem se vrnil v Vruljo za mesec dni, predvsem zaradi tega, ker sem vedel, da se tako stvar da preplezati v takem času. Smir je dolga 30 metrov in res full shoota. Poleg tega sem jo pa še sam na vrtu in mi da to tako motivacijo. S tem bi pa tudi postala verjetno najtežja smir in v Dalmaciji, in na Hrvaški in verjetno tudi na celem Balkanu.